Z veseljem se udeležujem vseh dogodkov, ki jih organizira Evropska pisarna tu v Sloveniji. Evropski poslanci moramo biti aktivni tudi v domačem prostoru, da bolje spoznajo naše delo. V začetku marca smo zbrani, da dan posvetimo tudi enakopravnosti med spoloma in z veseljem sem tu, se tudi z ročnimi opravili, z odgovori na vprašanja pokazal oziroma dokazal, koliko to področje spoznam. Zelo pomembno pa je, da to dokazujemo z vsakodnevnim obnašanjem preko celega leta. Kjer preizkus pa ste danes dali skozi? Je, potrebno je bilo zložiti srajco, kar je bilo zelo zanimivo. Izkušnje, ki sem si jih nabral v jugovojski, so prišle prav. V nadaljevanju sva pa s kolegico Tanjo, ki sva delovala v tandemu, pa tudi zelo uspešno napolnila zračnico na biciklu. Super, hvala lepa. Prosim. Hvala.